Pihanci ne prepevamo prav pogosto novomašniških in srebrnomašniških napevov. Zato je ta zadnji teden za nas res polno blagoslovljen. Ob pogledu na čudovito svetišče svetega Jurija v nas zaigra srce in neskončna hvaležnost, da ste tako srčno podpirali obnovo. Ob vsem srečno in dobro opravljenem delu je primerno, da se skupaj veselimo in zahvalimo Bogu. Bogu smo hvaležni za dar vašega življenja in pogumno odločitev, ko ste zaslišali in sprejeli Božji klic. Tako sedaj že lep del vašega duhovništva opravljate sveto daritev v naši sredini. Ste med čredo, ki potrebuje pastirja. Upamo in si želimo, da bi skupnimi močmi še naprej uspešno gradili naše občestvo. Prepričani smo, da nas boste tudi v bodoče vodili v veri in upanju in nam, Božjim otrokom, kot Božji služabnik posredovali čudovita Gospodova dela. Verjamemo, da z vašo pomočjo rastemo v veri in medsebojni ljubezni. Bodite nam zgled, da bomo še močneje ljubili Jezusa in hodili za njim. Pogosto namreč stojimo na razpotju in ne vemo, kam nas bo ponesla Gospodova volja. Toda nismo sami, imamo drug drugega, da si pomagamo in stojimo ob strani. Močno si želimo, da bi se še naprej dobro počutili pri nas in z veseljem opravljali delo dušnega pastirja. Bogu hvala za vse, kar nam je dobrega naklonil po vas. Želimo vam sreče, zdravja in popilo Božjega blagoslova. Prisrčno pozdravljena, mama našega gospoda župnika Andreja. Želimo vam, da bi se nekratili. Naše darilo vam je pa tako.
Oh.
brez mojih zaslug zaupal službo Tvoji cerkvi. Prosim Te, naj bom gorečim blagu v oznanjevanju Evangelija in zvest v oskrbovanju Tvojih svetih skrivnosti. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, Tvojem Sinu, ki s Teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Amen. Berilo iz knjige preroka Zaharija. To govori Gospod. Silno se raduj, hči Sionska, vzklikaj, hči Jeruzalemska. Glej, tvoj kralj prihaja k tebi, pravičen je in zmagovit. Krotak je in jezdi na osličku, na žrebetu oslice. Uničil bo vozove v Efraimu in konje v Jeruzalemu. Uničil bo bojni lok in narodom poznanil mir. Njegova oblast bo segala od morja do morja, od veletoka do konca zemlje. Božja beseda.
Berilo iz pisma apostola Pavla Rimljanom. Bratje in sestre, vi ne živite po mesu, ampak po duhu, če le prebiva v vas Božji duh. In če kdo nima Kristusovega duha, ni njegov. Če pa prebiva v vas duh njega, ki je obudil od mrtvih Jezusa, bo on, ki je obudil Kristusa od mrtvih po svojem duhu, ki prebiva v vas, poklical v življenje tudi vaša umrljiva telesa. Potem takem, bratje, nismo dolžniki mesu, da bi živeli po njem. Če namreč živite po mesu, boste umrli. Če pa z duhom mrtvite dela telesa, boste živeli. To je Božja beseda. Služnosti naravnost v Kanaan, v Jeruzalem.
a kljub različnim zemljepisnim dejstvom se njegovo poslanstvo srebrnomašnikovim precej ujema. Zaharija se vrne domov kot pomoč za Božjo stvar, za dvig vere in kulture, za formacijo vernikov in duhovnikov. Vrne se, da bi gorel, kot smo danes že slišali. Zanimivo je, da Bog pošilja človeka, ki v sebi združuje tri pristope. Je videc, je duhovnik in je prerok. Trojna služba odgovarja na potrebe in nevarnosti, na vzpostavljanje civilne družbe po vrnitvi iz izgnanstva, na okrnjeno zaupanje v Božjo milost, na očiščenje naroda babilonskih duhovnik in kulturnih navlak, ter na pomembno vlogo velikega duhovnika in z njim povezanega duhovništva pri normalizaciji življenja judovske družbe. Tudi danes se porajajo podobne težave mlade slovenske države. Osredinjenje posameznika okoli materialnih koristi ali modernih filozofij, ki ne potrebujejo odrešenika. Oddaljevanje od vere, upadanje zaupanja v Božjo bližino in pomoč, ter vedno manjši domet duhovnikovih besed in dela cerkve. Nekdaj je Božja previdnost na to odgovarjala s prorokom Zaharijem in njegovim prijateljem, prorokom Ezrom. Danes v Domžalah odgovarja s Klemenom, na Viru z Aleksandrom in tu Vihanu odgovarja z Andrejem Markom. Odgovarja z mladimi duhovniki, novomašniki, s preizkušenimi zlatomašniki in s tistimi, ki so med ženi še ne, ki niso ne to in ne ono, srebrnomašniki. Tudi srebrnomašnik je sredi tega sveta videc, duhovnik in prerok. Kaj pomeni biti danes videc? Na to nam odgovarja apostol Pavel v današnjem drugem berilu. V pismu Rimljanom pravi, vi ne živite po mesu, ampak po duhu. Če si sposodimo vsebino, pa zamenjamo obliko, bi lahko rekli. Kristjani ne gledamo, ampak občudujemo. Kristjani ne poslušamo, ampak doživljamo. Mi ne čutimo, ampak ljubimo. Mi ne razumemo, ampak okušamo Božjo resnico. Videc torej ne pozna, ni poznič. Videc poznava, preiskuje stvarnost. Videc poglablja in širi naše čute, jih hkrati ponižuje in ostri, ter striže peruti obolelemu napihnjenemu razumu. Videc ne prinaša Boga v svet, ampak ga išče in kaže tam, kjer ga ostali ne opazijo. Videc je smerokaz, videc dodaja globino, videc dodaja okus. Če pa se sol spribi, s čim se bo osolila? Kaj pomeni biti danes duhovnik? Tudi na to odgovarja apostol Pavel v predbranem odlomku. Če z duhom mrtvite dela telesa, boste živeli. Duhovnik je najprej tisti, ki se zaradi Božjega odpove marsičemu človeškemu. Duhovnik je tisti, ki namenoma ustavlja vzgibe svojega duha, da bi do izraza prišel sveti duh. Duhovnik je tisti, ki ima za mentorja Jezusa in za orodje delovanje Božjega duha. Je tisti, ki vsak dan v svobodi obnavlja in posvečuje svoje življenjsko poslanstvo z milostjo, ki mu je dana, da ga opravlja. Je tisti, ki mu Bog med posvečenjem tako spremeni njegovo bit, da je sposoben v svet prinašati svojega stvarnika in odrešenika. Je tisti, ki se kadarkoli lahko spremeni v osebo Jezusa Kristusa in v imenu Božjega Sina hrani, rešuje in spremlja Božje ljudstvo. Je tisti, ki se vsak dan zahvaljuje, da je lahko strelovod in krvotok Božjega.
Je tisti, ki se vsak dan zaveda svoje slabotnosti, zaveda, da idealnega duhovnika svet še ni videl. In zato v zakramentu sprave išče nemoteno Božjo frekvenco v posvečujoči milosti. Duhovnik pomeni v samoti živeti v ogromnem mihanskem župnišču, da bi lahko jasno slišal mili Božji glas in ga posredoval naprej. Duhovnik je tisti, ki se kljub želji in sposobnostim po akademskih krogih vedno znova vrača na osnovno bojišče dobrega in zla, to je človekovo srce, in se do krvi bori za blagor zaupanih mu duš. Duhovnik je tisti, ki kljub trdi koži katoliškega moralista dovoli, da v njem bije usmiljeno Božje srce. Je torej tisti, ki mrtvi v sebi in drugih vse, kar ne diši po Jezusu in nebesih. Kaj pomeni biti danes prerok? Prerok ni poklican samo v službo k delu za Božje ljubo. Poklican je v komunikacijo z Bogom, v nenehen pogovor, v okušanje Božjega načrta in njegove previdnosti. Skratka, prerok potrebuje mistiko. Ta ni toliko povezana z zunanjimi nadnaravnimi pojavi, kot z intimnim, neposrednim doživljanjem Gospoda. In k temu nas spodbuja današnji evangelij. Otročiči niso samo tisti veliki otroci, ki se želimo v želji po nepokvarjenem otroškem srcu rešiti svoje lastne grešnosti. To so vsi tisti slovenski Janezi, ki ne želijo zatajiti dejstva, da so srečali živega in ljubeznivega Boga in se odločijo za naravno pobožno, neizumetničeno in neceneno krščansko držo pred svetom. To so vse tiste slovenske Marije, ki zajemajo iz bogatstva krščanske duhovnosti in se svojo srčnostjo in predanostjo trudijo za posredovanje krščanske identitete najprej svoje duše in tudi prihodnim rodovom. To so tudi vsi naši Andreji, ki ljubosumno varujejo zaklad vere, ki nam je dan v lončenih posodah vse tja do mučeniške smrti. Za vse naštete je zdrava krščanska duhovnost, ki se napaja iz izročila cerkve, edino zdravilo za današnji svet. Zdrava duhovnost pa je mistična duhovnost. To je duhovnost, ki nas vsem, kar smo in kar delamo, povezuje z Bogom. Ki naš boj spreminja v Božji boj. Naša skrb v Božjo skrb. Naša žalost v Božjo žalost in naše veselje in Božje, v Božje veselje. In obratno. Občutljivost za Božjo stvar pomeni, da je Božja volja naša volja. Božji načrt, naš načrt. Božji pogled, naš pogled. Božja potrpežljivost, naša potrpežljivost. Božje usmiljenje, naše usmiljenje. In Božja zahtevnost, naša zahtevnost. Biti prerok pomeni tako napojiti se z Jezusom, da je prihodnost blagoslovljena v sedanjosti. Biti prerok pomeni s preciznostjo in neustrašeno varovati prihodnost pred grehi sedanjosti. Pomeni biti varuh upanja, ki je sede večnosti. Dragi srebrnomašnik, Božji darovi so izziv naši ustvarjalnosti in ustrajnosti. 25 let duhovništva ni zgodba o uspehu, ampak zgodba o zvestobi. To lepo izrazi Mati Terezija. Ne moremo delati velikih stvari. Delamo lahko le majhne z veliko ljubezni. Dragi Andrej, bodi ostrogleden vidic. Ne obotavljaj se imeti rad, kar ti je zaupano. Bodi neustrašen duhovnik, veruj vse in še več.
in bodi osredotočen prerok, da bo upanje prekvasilo vse, kar boš delal. Spoštovani gospod dekan, bodi Božji otrok. Pa izpolejmo vero, verujem v enega Boga, Očeta vsemogočnega, stvarnega nebesa in zemlje, vseh vidnih in nevidnih stvari, in v enega Gospoda Jezusa Kristusa, edinorojenega Sina Božjega, ki je zaživel roj pred vsemi veki in je Bog od Boga, ključ od duši, pravi Bog od pravega Boga, roj neustavljen. In je po njemu vse ustvarjeno, ki je zaradi nas ljudi in zaradi našega zadečanja prišel iz nebes in se v telesu po svetem duhu iz Marije device in postal človek. Bil je tudi križan za nas, od konca in prijatelj je trpel in bil glav poražen in tretji dan je odmrl in vstal po pričevanju pisma in je šel v nebesa, sedi na desnici očetovi in bo spet prišel slavi sodnik žive in mrtve in je govor prelesko nebo konca in v svetega duha Gospoda, ki oživlja, ki izhaja iz očeta in sina, ki ga z očetom in sino volimo in stavimo, ki je govoril po prerokih in v eno sveto katoliško in apostolsko cerkvo priznala velika res odpuščanje grehov in pričakujem stajanje mrtvih in življenje v prihodnjem veku. Amen. Bratje in sestre, Jezus sam nam naroča, naj prosimo gospodarja setve in žetve našega nebeškega očeta, naj pošlje delavce od nas svojo žetev. Zato vsi skupaj iskreno prosimo, dobri Oče, posveti naše duhovnike, redovnike, redovnice in vse apostolske delavce in pomnoži njihovo število, da bodo z besedo in zgledom uspešno učili in vodili Tvoje izvoljeno ljudstvo. Prosimo, da sliši nas. Pomagaj staršem in vzgojiteljem, da bodo s pravilno vzgojo oblikovali v zdrave krščanske osebnosti tiste, ki jih Ti kličeš v svoje posebno službo. Pomnoži v naši mladini s posebnimi milostmi duha velikodušnosti, odpovedi in požrtvovalnosti, da se bo pogumno odločala tudi za duhovne poklice. Prosimo, spremi naše trpljenje, posebno pa trpljenje naših bolnikov doma in v bolnišnicah, da bodo iz teh žrtev zorili novi duhovniški, redovniški in misijonski poklici. Prosimo, odpiraj naše semeniščnike in bogoslovce, da se bodo dobro pripravili na svojo odgovorno službo. Prosimo, na Facebooku so mladi razpisali delovno mesto bogoslovca. Prosimo vsemogočnega, da bi ga čim prej kakšen od naših fantov zasedel. Prosimo, Bog Oče, podeli svoji cerkvi duha globoke vere in velikodušne ljubezni, da bo v njej dozorelo veliko duhovnih poklicev, ki bodo širili med nami in po svetu Tvoje kraljestvo, po Kristusu našem Gospodu. Amen. Thank you.
z apostoli in učenci, svetim Jurijem in vsemi svetniki,
ki so živeli v tvoji ljubezni in te bomo hvalili in slavili po tvojem sinu Jezusu Kristusu. O Kristusu, s Kristusom in Kristusu, tebi vsem močnemu Bogu Očetu, v občestvu svetega Duha, vsa čast in slava na vse veke. Amen.
za pojilo prihajate po sredi, pa odhajate v strani, na korbo pa prišlo še eno kaje. Glejte, to je jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vedel, da je še eni, ampak reci, da je sveta in ozdravljena moja duša. Blago povabljenim na jagnje tovo gostijo. Oh,
četrtek goduje Henrik II. Cesar zjutraj ob 7. za zdravje. V petek goduje Kamil Denelis, duhovnik, redovni ustanovitelj, zvečer ob 7. za cirkolah obletna. V soboto goduje Bonaventura, škof in cerkveni učitelj, sveta maša v samostanu. Danes teden, 15. nedelja med letom, zjutraj ob 7. kakor običajno za farane, ob 10. za Amalijo Kavka, druga obletna. Rad bi se vam zahvalil za vašo prisotnost tukaj, pevcem za uresničitev glasbenih želja in za petje pri sveti maši, narodnim nošom, ki ste me presenetili tudi z našim narodnim šopkom, zborom, mladinskim, otroškemu, sobratom duhovnikom, tale prvi je župnik v Stožicah, Sebastian Cerp, dobskega gospoda, ki mi je tako lepo pridigal. Poznate, danes ste ga tudi drugič slišali, gospod Jure. Za Tomašnika, Janeza, ne vem, njim mi treba predstavljati, deliva svoje darove in dobrote, tudi naši spovednici in novega, mladega, še ne eno leto župnika na Viru, Aleksandra Ureka. Fantje, poklonej, da ste prišli. Veliko čast mi je, da ste tukaj. Res vsem vam poklonej, dragi prijatelji, ki vas takole vidim počest, da ste prišli z mano se zahvaliti Bogu za 25 let, ki so prišla, še sam ne vem, kdaj in kako. Rad se šlepam, tam sem dober, in se šlepam na novomašnika in na vse, kar je bilo zanj pripravljeno, tako da, ko že, ki nisem ne to, ne ono, potem je dobro, da sem vsaj prikolica. Še malo podaljška, če dovolite. Ona je moja sestra. Mi ni hotel dati besede, nikakor ne. Dragi Andrej, dragi gospodje duhovniki, farani, prijatelji, sorodniki. Dovolite, da v imenu Andrejevih sorodnikov in prijateljev spregovorim še par besed. Če je kdo od nas v zadnjem času Andrej vprašal, kako lahko pomaga, da se bo današnje slavje lepo išlo, je on odgovoril, so že poskrbeli farani. In res je, farani ste imeli zadnje časa resnično veliko dela. Vendar pa tudi mi ostali nismo stali križem rok in smo šli v akcijo nabiranja cvetov za duhovni šopek, ki je prerasel v pravi duhovni travnik. Svete maše, rožni venci, dobra dela, odpovedi romanja molitve. Vse to so znani in neznani dobrotniki z veseljem nabirali, da bi tako izprosili potrebne milosti in blagoslov za srebrnomašnika. Dovolite, da preberem nekaj misli, ki so jih izrekli veseli darovalci, ko so svoj dar prinašali pred oltar. Andreja brez dvoma vsi dobro poznamo in verjamem, da je darilo, ki ga pripravljamo, prav tisto, kar bi si tudi sam izbral. Za Andreja se boste darovali dve sveti maši, ena v zahvalo za 25-letno zvestobo in ena za Marijino varstvo vnaprej. Poleg tega Andreja vsak večer pri skupni molitvi priporočamo svetemu Andreju. V imenu naše družine dodajte 30 rožnih vencev in 10 žrtvic. Naša družina bo Andreju namenila molitev enega rožnega venca za vsako leto duhovništva, torej 25 rožnih vencev. Mi vedno molimo zanj. Mi dva se ves ta čas spominjava ob vsakdanji molitvi rožnega venca. Mi mu posvečamo 9-dnevnico. Mi smo se kar držali številke 25. Otroci so v ta namen potrpežljivo prenašali bolezen, slabo počutje, neuspehe in stiske v šoli, izpite. Vsi skupaj smo poromali na Brezje, midva pa se bova povzpela na Sveto goro s kolesom in tako prekolesarila 100 km. Ta dva pa si zaslužita še poseben aplavz, a ne? Svojih duhovnih darov nisem štela, čeprav se našega srebrnomašnika vedno s veseljem spomnim v molitvi. Naši duhovni darovi niso prešteli, vendar tudi v našem imenu narišite kakšno rožico. Tudi mi smo nabirali cvetove za duhovni šopek in še jih bomo dodali.
Naša družina se pridružuje pobudi za vsakodnevno desetko rožnega venca. Naša družina se pridružuje duhovni akciji. Smo na mestu. Hvala, da smemo biti del tako izvirnega darila. Rada povem, da mi je Andrej v srcu kot podarjen brat in se nanj vedno s hvaležnostjo spominjam, tako v molitvi kot tudi drugače. Zdaj pa sem dobila spodbudo, da to delam bolj zavzeto, še večkrat s tem namenom, se večkrat s tem namenom, če mu odpovem, zadržim kakšno nepotrebno besedo, berem Božjo besedo in tudi k maši ne grem brez spomina nanj. Zamudo pošiljamo naš prispevek, super darilo z Andreja. V prilogi pošiljamo naše duhovne darove, v katere pa ni mogoče zajeti vsega spominjanja in zahvaljevanja Bogu z Andreja. Zanj smo darovali tudi številna nočna vstajanja in bolezenske tegobe. Mi smo se potrudili po svojih najboljših močeh in smo romali družinsko na Sveto Goro in tudi darovali za svete maše, molili zanj desetke rožnega venca, naredili nekaj odpovedi in delali dobra dela v njegov blagoslov. Midva Andreja vsak dan vključiva molitev, za duhovni šoper prispevava tudi romanje in post. Hvaležna sva Bogu in Andreju, da se je odzval Božjemu klicu in se odpravil na to pot. Predvsem sva mu hvaležna, da ostaja zvest njemu, ki je sam pot, resnica in življenje. Na Andrejeva kličeva Božji blagoslov. In še se nadaljuje veliko lepih skritih misli molitev v srcu vsakega dobrotnika. Na koncu pa samo še hvala ti, Gospod, za ta dar duhovništva, od katerega vsi prejemamo obilo milosti. Bog te živi, Andrej! Postivcem. Končali so se prazniki, prosim vas, če bi se zdaj spostili, da bi iz enega srca v naši župniji bilo odpravljeno sovraštvo. Naredi veliko škode. Brez molitve, posta, prošnje, odpovedi ne bo izgnan ta hudobni duh. Res hvala. Zdaj pa skupaj se zahvalimo Bogu za hvalno pesmo. Tebe, Boga, hvalimo. Oh.
prijeli svoje darove. Amen. Naj otpre vaša srca za Božjo besedo, da jih pomoge udariti z večnimi radostmi. Hodili po Božjih poti, Božjih zapovedi in postali so dediči zveličanih nebesi. Amen. Naj vam podeli vse mogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Vsi tisti, ki ste mašo prestali, zdaj pa prestali, prosim. Je, pridite naprej. Duhovniki, prosim, če greste na sred cerkve, da se bo vas najbolj videli, pa domači stopite zraven, pa vsi pogledajte na bolj. Fotograf pravi, da tam največ noter dobiva ta objektiv. Sam do tam do sred cerkve, da se šli pa nazaj. Ostali se pa gore.